Zdaj se boste torej odločili o možnosti podpore Janši, boste imeli še en svet? Česa je odvisno to sodelovanje, ne more biti na vaše z Janšo? Glejte, če bomo povabljeni k nadaljevanju pogovorov o desno-sredinski koaliciji, potem se bomo teh pogajanj seveda udeležili in na svetu odločali o morebitnem vstopu v kakršnokoli drugo koalicijo. Kakšni pogovori pa to še bodo, koalicijska pogodba tam je, koliko razumem, tudi parafirana, ne? Torej, od tu naprej se pravim, to ni v naših rokah. Nismo mi gospodari te igre, mi bomo počakali na povabilo, na pobudo, če bo prišla, ko bo prišla, seveda o predpostavki, da gospod Janković ne bo izvoljen. Torej, zelo jasno, če bo gospod Janković izvoljen, bo izvoljen, če ne bo izvoljen, bo naša stranka sprejela povabilo na kakšne morebitna na pogajanja.